Pozdravljeni, sem Neža, kozmetičarka v estetiki Nobilis. Akne so ena najbolj pogostih kožnih bolezni, pojavijo se pri najstnikih, torej mladostnikih, in tudi v odrasli dobi pri moških in ženskah. Akne so vnetna kožna bolezen, kjer se pojavijo komedoni, papule, pustule na površini kože, motijo in vizualno podobo in pa tudi vplivajo na psihično stanje posameznika. Pomembno je, da pri aknasti koži izrednega pomena namenite domači negi. Pomembno je, da si mozolje ne stiskate, saj s tem samo poslabšate stanje, naredi se še večje vnetje in s tem tudi lahko pospešimo nastanek brazgotin. Predstavila bi predvsem pomen tiste domače nege in pa nege v kozmetičnem salonu. Pri domači negi bodite pozorni, da si obraz vsakodnevno čistite z čistilnim izdelkom, ki naj ne bo preagresivna, ter to čistilno fazo zaključite z tonikom, ki ne vsebuje alkohola. Uporabite vlažilno kremo, ki bo povrnila samo vlago kože. Dobro je imeti tudi za zvečer kakšno aktivno učinkovino, kot je glikolna kislina ali salicilna kislina, ki bo v bistvu sama po sebi pospešila, da se bodo akne začele zmanjšati, da se bo koža, ki zastaja na površini, hitreje odluščila in s tem bomo naredili oziroma prekinili ta začaran krog nastanka aken. V poletnih mesecih oziroma skozi vse leto je pomembno, da nanašate kremo z zaščitnim faktorjem, saj je aknasta koža zelo občutljiva in nagnjena k nastanku pigmentacij, tako da lahko z uporabo krem z zaščitnim faktorjem preprečimo in hujše izbruhe in pa tudi potem nastanek pigmentacij. Drugo, kar je pa tudi izrednega pomena, je obisk kozmetičnega salona ali v primeru hujših oblik aken obisku dermatološke ambulante. Velikokrat se v naši ambulanti srečamo, da nas stranke sprašujejo, kdaj je pravi čas, da začnemo v bistvu hoditi na kozmetične nege. Zdaj v bistvu pri najstnikih se akne pojavijo že zelo hitro, pri 10-11 letih. Takrat je že primeren čas za obisk kozmetičnega salona. Mi bomo pravilno očistili kožo, svetovali primerno nego za doma in tako preprečili, da se na koži res ne bodo pojavile brazgotine, ter da bo v bistvu akne, da bodo res čim manj časa prisotne na koži.